bistvo je, da Ptuj postane en center, tako kot je bistvo v zgodovini bil. Ptuj je vedno neko stičišče, ne, nekih poti zgodovinskih. Tak si že zdaj želimo, ti, ki zdaj živimo v tem mestu, v tem času, da bi bil eno stičišče umetnikov iz celega sveta, iz cele Evrope, da bi nastajali bistvo v našem mestu, kar se dogaja zadnjih 5 let, vrhunski projekti avtorski, ki bi predstavljali bistvo mesto in domače umetnike širom po svetu. In po drugi strani, ki bi privabljali umetnike, da se predstavljajo tukaj in da v bistvu Ptuj postane ena oaza umetnosti v svetu in to se v bistvu na vso srečo zadnje leta vedno bolj tudi dogaja. Dogodek je spektakl. Jaz mislim, da kar en iz pomembnejših dogodkov desetletja, zadnjih nekaj let, saj nam ni uspelo do sedaj tako velikega dogodka organizirati. Gre za mednarodni orkester, mednarodno filharmonijo, glasbeniko, ki prihajajo povsod, kjer teče reka Donava, torej Avstrija, Slovaška, Češka in drugih dežel. Solisti so pa 3 Ptujčani, ki so zaznamovali največje svetovne odre. To so Janez Lotrič, tenorist, saksofonist Miha Rogina in pa Borut Zagoranski na akordeon oziroma harmoniki. Vse informacije je možno najti na spletni strani www.arsana.si in pa www.artptuj2012.si, sicer pa predana mesta eventim, TIS Ptuj in pa društvo Arsana. V skratka, več kot 400 umetnikov, preko 35 koncertov, eksplozija.